Živijo. Danes bi rad govoril o eni zadevi, ki jo vidim v Sloveniji, med Slovenci, pa tudi med Evropejci. In to je, da je dosti ljudi odprto za duhovnost. Ampak ne vidijo, da je odgovor na to, kar iščejo, oziroma kar čutijo v svojem duhu, da je odgovor na to in da je rešitev v krščanstvu. Ampak ker pač vidijo krščanstvo, vsi vemo, kako je krščanstvo tukaj okoli. Problem je z institucijo, ne z Jezusom samim. Ko Sveti Duh deluje, ko deluje Božji Duh pravi: Hej, delujem, a skočaš na moj vlak? In mnogo ljudi pravijo: Ne, to je forma, katero imamo, držimo se te forme, ne odstopamo od nje. Potem Božji Duh pravi: Ja, dobro, bom šel pa koga drugega poiskati, ki je pripravljen skočiti na ta vlak, katerega jaz vozim. In eno od takih izkustev, duhovnih izkustev, ki sem jo imel, je bilo na eni preučevanju svetega pisma pri enih doma. In tam sem poslušal, smo slavili, smo peli. In na koncu, ko je bila čas za molitev, smo molili. In je bilo fenomenalna Božja prisotnost, res taka gosta Božja prisotnost je bilo, ej, nekaj neverjetnega. In tako zraven sebe čutim prisotnost ene duhovne osebe, tiste te dobre, da poudarim. In ta mi pravi, ne, pejd molit za Megi. In itak, malo sramežljiv in tako, ja, kaj, ne, sem si začel misliti, kaj bodo drugi mislili, jaz ne znam moliti s svojimi besedami, jaz ne vem, kaj povedati. In sem rekel, tako v svojem srcu, ne. In ta Božja prisotnost, puf, tako je izginila, sem rekel, o, ne, da zdaj hočem to. In jo ni bilo. In potem po parih minutah mencanja sem le zbral dovolj poguma in sem šel molit za Megi. To je Megi bila ena starejša gospa z Malte, po rodu z Malte. In položim svojo roko na njo, molim, niti ne vem, kaj sem molil, ampak kar se je spustila Božja prisotnost. Ej, to je bilo nekaj fenomenalnega. Meg je bila dotaknjena, takrat je šla skozi, Bog se je dotaknil njenega srca, takrat je šla ona skozi težave v življenju, zelo je bila potrta, problemi v družini. In Bog je naredil čudovito delo v njenem srcu in zato je hotel mene uporabiti. In tako Bog uporablja ljudi okoli po svetu, ampak problem je dosti krat, da ljudje nočejo skočiti na ta vagon, katerega vozi Bog, na ta vlak, katerega vozi Bog in pravijo, ne, mi bomo delali svoje stvari, to, kar smo vedno tako delali in to je problem s krščanstvom, da ljudi hočejo postaviti Boga v zabojček, katerega imajo, v škatlico, katero jo imajo. In Bog pravi, jaz se vam ne bom pustil, vi pridete k meni, vas bom jaz vodil in takrat boste resnično blagoslovljeni. Če me boste pa poskušali dati v škatlico, katero imate, bom rekel, ne, bom jaz šel in poiskal drugega, ker je pripravljen slediti mi, ker je pripravljen ubogati, ker je pripravljen delovati tako, kot dela Božji duh.